Lepo pozdravljeni! V tokratni epizodi Evitas podcasta se pogovarjamo s Petro Kordež, žensko, mamo in podjetnico, ki vodi družinsko trgovino Eko Škrnicelj. Petra je tudi pobudnica za ustanovitev linije prehranskih dopolnil, ki so ustvarjene posebej za ženske. Dobrodošli, da nama prisluhnite. Petra, dobrodošla v Evitas podcastu. Ful sem vesela, da si se udeležila. In za začetek bi želela, da nam poveš malo več o sebi, tako da te poslušalke malo bolj spoznajo. Okay. Si pa iz podjetja Eko Škrnicelj, to je družinsko podjetje. Ja, to tako da, ja, mogoče za začetek, da malo poveš svojo zgodbo, kaj te je pripeljalo do te točke, pa bomo šli pol lepo naprej. Okay. In poveš nekaj o sebi. Ja, v bistvu moje življenje je bilo vedno povezano, bom rekla, športom. Moja strast je bila vedno šport. Tako, bom rekla, pa vedno sem bila tako povezana zelo tako zdravo prehrano. V bistvu je bila moja mama tista, ki je imela največji vpliv na mene. Ne vem, pač. Vedno gledala, da smo pač zdravo jedali. Vedno pač gledala, da smo imeli zdrava živila v hladilniku. Jaz sem v bistvu iz tistega obdobja pač letnik 82, ker sem v bistvu živela v ekspanziji mikrovalovnih pečic in frites in takrat so vsi doma delali pomfri, pohančke in tako naprej. Mi pa tega doma nismo imela. Ne? In mogoče se lahko navežem na zgodbo, moja mama je tam okrog leta 90 šla nekaj poslovno na Kitajsko in ko je prišla iz Kitajske domov, je v bistvu pač rekla, mi pa zdaj ne bomo več jedali mesa. Ok, v redu. Ja, ker jaz sem mogla jesti takrat tam vse, kar je pač dejansko lezel in šlo, pač tam je vse in pač mi ne bomo več jedali mesa. Ok, v redu. In a ne, takrat smo pač prihranjevali režim popolnoma spremenili. Takrat, okrog leta 90, ni bilo zdravih trgovin z neko ekološko hrano, nekimi zdravimi produkti, brezmesnimi in tako naprej. A ne, bila je mogoče ena v Ljubljani, pa ena potem počasi v Kranju, a ne, iz tega sem jaz doma. In v bistvu mi smo tam pač kupovali, a ne, to prehrano, a ne. Tako da, kako je pa bilo recimo to tako, ker vseeno verjetno z otroka, kadar jim je nekaj oduzeto, ja, znajo biti kar taki malo uporniki. Ja, a se ti spomniš svojih občutkov? Ja, jaz se spomnim tistih občutkov, ker so vsi jedli to, mi pa tega doma nismo imeli. In jaz se spomnim, to je bilo v drugem razredu, ker sem šla po šoli k svoji sošolki za kakšno urco. In ona je bila takrat precej sama doma, mami je bila stevardesa in ona je njej pač v hladilnik oziroma skrinjo naštimala razne te zmrzene zadeve, ki se jih je ona pač pogrela v mikrovalovni pečici in se še danes spomnim. One majhne pice, ki je ona to dala v mikrovalovno. Oh, tisto okus, koliko je bilo to dobro. Sonja, če me zdaj lepo sliša, bo točno vedela, zakaj se gre. Mi smo pač to jedli prne, te majhne pice. In pa se spomnim en moment, ki je moja najboljša prijateljica prišla domov in je videla na pultu kruh, je rekla, Petra, kaj pa imate vi to za en kruh? Črn, pa neke orehi so noter. Ja, še mi sprobala, ne, a lahko probam, sem rekla, ja, itak odrisi, to bi še zdrav namaz. In je povedala, in pol je vedno, ki je prehajala k meni, je rekla, Petra, imate tiš črn kruh, pa tist namaz. O, moj bog. Tako da ja, v bistvu mami je bila tista, ki mi je dejansko pač, bom rekla, imela največji vpliv na mene, kar se same prehrane tiče, ne vem, tudi rekla, mi ne bomo pač jedli hrane po grajim, sej je to itak najbolj enostavno, ampak mi tega ne bomo, ker na dolgi rok pač se ne bomo dobro počutili, to so mrtvila, to niso živila, mi pač moramo jesti živo hrano, če se hočemo dobro počutiti in tako, ne. Velike prebirala knjig, hodila je na seminarje in tako naprej in to je pač vse prenašala pol v družino, ne, in jaz sem to živela, jaz sem to nekako ponotranjila, ne, tako na en način. V bistvu je tvoja mama dokaz, da koliko je pomembna vzgoja. Ja, ja. V samem otroštvu. Ja, da učiš kaj starši, ja, ja, pa tudi kakšen zgled si verjetno, ne. Ja. Jaz sem učila s primerom, dobesedno. Ja, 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 tako. Ker mislim, da danes je precej problem z prekomerno težo že pri majhnih. Ja, res je drugač. In mislim, da smo starši edini, ja, ki lahko tle nekaj naredimo, ne. Ja. Zahteva pa verjetno tudi nekaj časa in truda, pa samo iniciativa in izobraževanja. Ja. Ker, ja, moče se nekdo misli, ja, sej to ni toliko slabo, pa v bistvu je, ja, ne, če se pol malo poglobiš v... Je. Jaz se še dol spomnim, pač, to je bilo tam okrog leta 86,
Pač kinder jajčka nisi imel možnost dobiti v eni navadni živilski trgovini, a ne? Neko danes, ne, ker na vsakem bohalu. Mini trgovin so tam v Kranju, ki je moj oče hodil tja po razne narezke in tako. In je tam gospa imela kinder jajčke. In vsak četrtek je ona dobila tisto svojo zalogo kinder jajčkov. In se spomnim, da smo se vsi zapodili tja in pa šli po tiste kinder jajčke. Oh, kakšen kakao ali pa čokolada ali pa kakšne te ekstra stvari. Zato smo mi mogli vse v Avstrijo. Mm. V trgovini sta bile 2-3 zobne paste, to je bilo to. Ja, to takrat je bilo. Ta obdobje Jugoslavije pač. Ni bilo teh presežkov, toliko enih živil, toliko tega. Ne? Tako da, ja, zanimivo, da je moja mami v bistvu ustrajala v tem momentu, pač, da se je znašla, da je našla možnost, da v bistvu smo jedli prav pa zdravo, no, konc koncu. Mm. Ja. Ja, ker... Brezmesno, v bistvu bom rekla, ja. Ja. Mislim, mi doma tudi ne jemo mesa in je, bom tako, na začetku zna biti tukaj izziv. Sploh spremeniti to navado, ne? Okay. Ker ti si vajen pač nekaj ritma življenja, nekih stvari, mislim, nekih teh živil, ki jih pač ješ, ne? Ja. Tudi ja. Mislim, da človek si na to kar tako poenostavi, če nisi zdaj nek gurman oziroma nekaj, da boš ful kuhal in tu in eksperimentiral doma. Si ponavadi tako, kar okay, vsak teden, ne vem, mal pašta, mal to, ne? Ja, ja. Meni bo recimo ta preklop, ja. Jaz se spomnim, ker tako moj je rekel, okay, zdaj bomo pa mi ne sam brez mesa, ampak prav brez živili živalskega izvora, ne? Tvoj mož, ja, tvoj partner. On je bil. Jaz sem že prej sicer precej zmanjšala meso in mlečne izdelke. Ok. In pol on je bil tako en teden, ok, ne jemo mesa, in pol čez en teden ne, wow. Zdaj prav nič ne bomo jedli, ne? Tu, ne vem, mislim, da je nek dokumentar, če se prav spomnim, videl na Netflixu. Okay. In koliko pač tu vpliva na zdravje in na počutje. Ok. Je pa smo se izločili in je bil tako kar, mislim, ta šok, veš, jak imamo pa zdaj jedli, ne? Ja, ker tudi še danes, ko nekomu poveš, da pač ne ješ tega, ne? Ja, kje pa ti ješ? Ne? Ali pa greš nekam je in kaj ne vam zdaj pripravljamo? Ja, točno to. Ampak pa, kadar se pa ti navadeš, ne? Tu rabeš, po mojem, tako na 3-4 mesece, da spremeniš to navado. Ja. Pol ti je pa tako, no, dejansko samoumevno, ne? Točno to. Ampak se je vedno najde dobra sprememba, ja. Je. Tako da res pohvale tvoji mami, no, da je sploh v tistem obdobju, ker danes dobiš že vse možne nadomestke, ne? Po okusu, po strukturi. Ja, mislim, ja, pa te veganske stvari so šle kar tako malo ekstreme, no, ker je velike enih takih stvari noter, ki niso najboljše za organizem. V bistvu... Pa hitro priješ spet na ta hitra hrana, ne? Ja, spet smo na pogrej in pojej. Mm. Dobesedno. Tako, ja. Kar ni okej. Okay. Ja. Kar nam je sicer simpel, glede na lifestyle, ampak v bistvu bi pa sej, človek, vse, ki ti poješ nek obrok, zaužiješ neko hrano, se vidiš, ko se počutiš. A se počutiš za spanga, se počutiš živga, ne? Mm. Jaz sem zdaj nekaj časa nazaj začela malo odkrivati to makrobiotiko, pa šla mojham bolj v globine teh v bistvu tudi živiti in tako. In mi tako ful fascinantno v bistvu, pač kako ima vsako žito neko svojo vlogo, tudi na vsakem kontinentu raste svoje žito, recimo, ne? In pač noter imamo praktično res vse, a ne? Glede na to, kam gre svet, v kaj se spreminja, koliko je teh presežkov vsega mlečnega, mesnega in tako, a ne? Mi dejansko imamo neko rešitev, pač v žitih, a ne? Ker so starodavna, ki imajo praktično res velik hranil. Ja, jaz sem tista oseba, ker sem tako mnenja, manj, ko je predelano, boljše je. To. Dejansko jaz tako, to je moje neko vodilo pri izbiri prehrana. Tako. In se ni problem, če občasno poješ nekaj, kar je tako, bom rekla, po okusu, bolj za dušo, za zdravje, ne? Ja, itak. Ampak govorimo tle res 50% moče, če daš na neko obdobje, ne pa da je to vsak dan, ne? Točno to. Tako da je bilo v bistvu... Mama je bila inspiracija, zato da si se ti pol usmerila v, si prej mi, preden smo začeli, imela en pogovor, da si se usmerila v šport pa v svetovanje, tako. Z prehranjevanje. Tako. Oziroma, kako je veš ta zgodba tvoja? V bistvu, jaz sem že bila kot majhna zelo povezana s športom. Mi smo veliko smučali.
Zelo hitro sem se pol v osnovni šoli povezala s plesom, predhodno tudi gimnastiko. In potem sem plesala tam vse do srednje šole. Potem sem se pa v bistvu spoznala z športno aerobiko, s skupinskimi vadbami in to me je tako prav povleklo. Me. Sem tako, en moment, ko sem prišla na eno vadbo, se ka, jaz bom to v svojem življenju počela. To je to, kar jaz hočem početi. Pa čeprav nisem nič okrog tega zato hodila v šolo, šopirala ali karkoli, ampak je, to je nekaj, kar jaz moram početi. Kaj začutiš? Uno, globoko veselje. Se, ja, to je to. In sem pač življenje, jaz pač pravim življenje na ključ, ali nič ni na ključe, dejansko pripeljala do ljudi, takrat se spomnim, sem spoznala, to je bilo že 22 let nazaj, osebo, ki je takrat v bistvu poučevala vse te inštruktore skupinskih vad po celi Sloveniji, v bistvu bila pač tudi mednarodno zelo priznana, Katja Zupanova. In takrat sem šla jaz pod njeno okrilje, hodila na interne izobraževanje, pa potem na Fitness zvezi Slovenije in so tam v bistvu povezala z ljudmi in tako. In štartala pol nekak svojo zgodbo teh skupinskih vad, predvsem me je zanimala plesna aerobika, te plesni elementi, tako da sem v bistvu imela vse od starih, mladih, pač različne skupince, po različnih lokacijah po Gorenjskem, tle okrog Kranja in to bil pač moj full-time job. A ne? Tako da v bistvu jaz sem čez čas tudi videla, tako ko sem, ko so ljudje hodili k meni na aktivnosti, na vadbe in tako, na te skupinske, da predvsem hodijo, ja, zato, da se dobro počutijo, ampak takrat, 22 let nazaj, je bil pa cilj dobra forma, predvsem tako, da dobro zgledam. Zgled, ne toliko ja, zdravje. Pa tudi ženske predvsej hujšanje, tako, a ne. Na aerobiko so prišle Švica za to, da bojo pač dobro zgledale, a ne. In pol tako, pa smo pa ful debatirale, pa tako, ja, pa vadba ni bila dost, pa mogoče se je malo slabše tudi regenerirala in tako, in pol sem začela brskati malo bolj podrobno o prehrani, naredila nekaj licenco krog tega in tako. Takrat začela tudi v bistvu sporedno delati z nekim malo večjim podjetjem, ki se je ukvarjalo s prehranskimi dopolnili, in sem jaz to v bistvu pol začela vklapljati noter v svoj, v bistvu svoje aktivnosti in jim v bistvu začela individualno pomagati tudi, kar se same prehrane tiče in prehranskih dopolnil in zaradi tega so imele pol tudi boljše rezultate, bolj so se počutile, bil je nek efekt, bila je boljša forma, a ne, tako da v bistvu to. Različne delavnice v prehrani sem delala tudi za večje skupine in pač nekako ta zgodba je šla. In tako naprej, no. Ja. In si tudi mama, ne? Da ja. Še to omenimo, ja. Imaš sina in hčerkico. Ja. Kako se te tebi takrat življenje spremenilo? Pač imela si svoje spe, delala si te vadbe. Ja. Verjetno bila tu neka sprememba, ker vseeno tukaj zahteva ja. Pač neko fizično pripravljenost in ja. Tebe fizično. Na vadbi, veš, kako ja. Se te življenje takrat obrnilo, če moče se malo tako, tega dejansko, v bistvu, jaz sem vodila tudi neke določene vadbe tudi noseča, tako, pač z neko zmerno telesno aktivnostjo takrat, ko sem bila zelo, ko sem noseča. To je bilo takrat 12 let nazaj. In ja, dejansko, v bistvu, pač, ko imaš ti svoj posel, ko ga postaviš, ko si odgovoren, jaz nisem imela neke zamenjave, nekega nadomeščanja, ker takrat je veljalo, če sem imel nekega inštruktorja zraven sebe, je lahko zelo hiter svoj posel napelil, mislim, ta posel napelil na svoj mlin in v bistvu nisem zaupala, tako da sem v bistvu delala predvsem to sama, za sebe, tako da nisem imela nekoga, ki bi me nadomeščal, no, tako. Tako da v bistvu, pol, ko sem jaz Luka se rodila, se spomnim, jaz sem hodila na vse te aktivnosti z njim, z Lupinco, že po 3 tednih, tako, v bistvu skrajno neodgovornost, ampak to je bil moj posel, takrat. Tako da, ja, je bil pa z mano, ampak dejstvo je, da te aktivnosti so več ali manj v popoldanskem času, v večernem času, mož je takrat tudi razvijal drug del posla in sem mogla pač jaz predvsem skrbeti za vse 4 vogale in dejansko sem takrat spustila vse, nisem mogla več tega početi. Tako da, prioritete so se spremenile, skratka, družina je prihajala pač na prvo mesto, pač ni šlo naprej. A si imela nek občutek, da si moče preobremenjena, zaradi tega, ker mislim, ja. Da tako ženske se dan danes precej soočamo s tem, da se počutimo, oziroma ja. Tudi smo na neki točki v bistvu preobremenjene. Na eni strani tako odgovorna, v bistvu neka zaveza me je, v bistvu nekaj sem postavila, zdaj moram pa to spustiti. In to je bilo meni najtežje.
Tako da, ampak sem mogla, ker če sem hotela nekako biti s sinom, vzgajati, biti doma, pač narediti to, kar mama mora narediti, ne, sem pač to spustila. Ampak pa s časom zato, ker v kratkem obdobju je mož prišel na idejo in v bistvu tudi del moje družine, tudi moj oče, da bi mi v bistvu ustanovili oziroma odprli neko trgovinco, ki bi prodajali noter super prehrano, pa štartali bi tudi spletno trgovino, a ne, takrat je bil super, takrat je bila super hrana trend, a ne, takrat so se konzumirala super živila tam okrog leta 2012. In razne semena in oreščke in tako naprej, pač ta zdrava prehrana. In da bi mi v bistvu naredili neko svojo trgovinco, pa mogoče tudi še kje po Sloveniji, a ne? Pa bi štartali v Kranju, ker smo kranjsko podjetje. V tistem času, v bistvu, kakšno leto, dve prej, je oče ustanovil podjetje Biopak Nutraceutika, ker je pač nek poslovni partner potreboval neko pakirnico za prav izdelavo teh super živil oziroma prepakiranje in tako. In potem se pa potreba na tržišču pokazala tudi druge po Evropi, da pač smo naš posel nekako začeli širiti tudi izven svojih meja in v bistvu pakirali super hrano. No. In potem je pa šel Eko Škrnicelj in kdo bo to? Petra bo. Gremo. In odkud je bila ta ideja? Oziroma tako, veš, ker... Me zanima tudi me, ampak tako ideja, da rečeš, ok, zdaj pa hočemo mi trgu ponuditi prehranska dopolnila. Ja. Ste bili vpeti v to, v neko zdravo prehrano, veš, ste imeli to neko družinsko, ja. Da je bila to, bom rekla, izvor neke debate. Veš, to me zmena tako zanimivo pri raznih posameznikih, ki imajo neke svoje zgodbe, ki so pač nekaj naredili. Veš, ja. Kje se je rodila ta ideja? Ali je bilo tako, to slučajno splet nekih okoliščin? V bistvu je bilo dejansko tako. Mi delamo za druge ljudi in pakiramo v bistvu prehrano. Zakaj mi ne bi pakirali zase, prodajali to, naredili neko zgodbo, konc koncev, in v bistvu to širali pol tudi naprej. Ne? Sej, pač nekje je bilo treba začeti, ne? Pa dajmo, ne, pač mi imamo svoje proizvodno, mi lahko delamo pač svoje stvari, ne. Pa smo šli. Kako bo pa trgovinca, kakšen bo ime, joj se spomnim smo ja, odkje, ne bo tako domače, ne bo nekaj, kar je tako, kaj je toplo, kaj bojo ljudi radi prišli, dajmo narediti eno zgodbo. No, in je prišla ideja, sedaj smo za mizo, Eko Škrnicelj. A škrnitelj to je, ima kakšen pomen? Greš s polnim škrniclem dobre hrane. Okay. A ne, tako, tudi v bistvu te poučki so bili takrat naš, ja? Takrat je bil brand Happy Seed, naš brand. Ja? Je bil v takih poučkih, lepih, rjavih vrečkah, a ne. Ja? Tako da, ja, ljudje so ful radi prihajali v našo trgovinco. Mi recimo te škrnitelj, mi primorci teh, mislim da te besede ne uporabljamo. Ne, ne. Jaz sem prvič zaznala tako v vašem brendu. Zato sem rekla, da moram vprašati, ker verjetno je še kdo, ki ne ve, ne? Ampak zanimivo. Drugače, ja, ta zgodba je bila zelo zanimiva, no, tako da... tako češ čas je pa ta trend kar hmalj spreobrnil. Tako, pač potrebe so prihajale tudi impulzi z tržišča, tudi moji so hodili veliko izven Evrope, na sejme in tako. Potreba po prehranskih dopolnilih. Bolj simpel je, ne rabaš, da je to nek smuti in neki dober okus, a ne. Pa dajmo mi vse to, kar pakiramo, pa dajmo mi to pač v prehranska dopolnila, a ne. Se to se vse da, a ne. Dajmo se povezati z živilskimi tehnologiji, nutricionisti, dajmo pač narediti, pejmo v to smer, a ne. In začeli smo delati spet za tuje podjetja, a ne, za druge. In pa smo rekli, ja, nič, če delamo za druge, pa dajmo še zase. In pred, ja, 7 leti smo se odločili začeti delati lasna dopolnila, Karnium Botanicals, tudi tukaj mi bo zanimil ta ime, ne, Karnium za Kranj, srednjeviško ime. Karnium Botanicals in v bistvu potem cel razvoj do danes, ki je že preko 30 produktov za različne namene.
ne samo v Sloveniji, tudi v 11 drugih evropskih državah. Tako da ja, v 7 letih smo kar razvili nekaj. Super, ja, jaz mislim, da vas večina Slovenk, oziroma tudi Slovencev pozna. Ja. Tudi le punce iz Evitasa, mislim, da smo skoraj vse uporabljamo ali pa saj kdaj uporabljale vaše produkte. Ja. In mi je všeč, kar stremiste k kakovosti. Ja. In predvsem tudi, da so naravne sestavine noter, da ja. Veš, neke želatine. Pa... Točno to. Ne, tukaj smo pa zelo straight, tako da to smo pa že v štartu začeli res na to noto, da dejansko pač res gledamo, da je naše prehransko dopolnilo res kakovostno, da je to ustvarjeno v proizvodnji z najvišjimi standardi kakovosti, da je pač ni nobenih gensko spremenjenih organizmov, da vegansko ali vegetarijansko, pač tukaj so itak tudi oznake zadnji, da ni to testirano na živalih in tako pač, da je ta zadeva res pure. In ker je pure, pač res dobro dela, to povemo zato, ker imajo pač ljudje rezultati in so pač dobre odzivi, tako da... Jaz si mislim, da na dolgi rok moraš ja, gledati, da je kakovostno. Ja, pač ni nam vsem. Takrat, ko smo mi to štartali s Karnjo, smo rekli, dajmo narediti nekaj dobrega za ljudi. Nekaj, kar jim bo simple, nekaj, kar v bistvu bojo lahko na najlažji možen način ukomponirali, pa da si bojo lahko pač nekako to dalo svoj način življenja, pa da jih bo dobro podprl, no, tako. To. Tako da v bistvu res veliko, veliko pozornost dajemo na v bistvu prav razvoj naše lastne blagovne znamke. Ja, se mislim, da tukaj imaš še največ nekaj manevrskega prostora, ja, zato da ja. Na svoj način komuniciraš. Točno to. Pa tudi hitro se lahko prilagodiš po tem trgu, ne? Ja, točno to. Če ga znaš poslušati, seveda, ja, ne? Ja, ja. A ne, in pol pač Tina, ne, je bila porojena tudi v bistvu najbolj ključni moment mojega življenja, ki ni bilo najbolj enostaven. In to je bilo ravno takrat, ko smo postavljali trgovino. Torej pač, ko je bilo nekako vse v povojih in ko smo začeli ustvarjati svojo lastno dopolnila. No, tako, takrat, ko je bila ekspanzija največja. V ključnih momentih. Ja, ja, tako da. Ampak dobro, se mislim, da, ja. Da, ko bom rekla, tudi da neko moč, da vidiš, da tudi, ja. Kadar je najbolj ja, naporno oziroma najbolj moče res se ti največ stvari dogaja, da smo ljudje kar prilagodljivi in si postaviš neke prioritete, ampak se da, ne? Se. Težko je, da bi celo življenje na tak način, ampak ja. Ko pride moment, pa mislim, da smo ljudje kar vzdržljiva bitja. Dobesedno res. Tako v res takih kritičnih momentih vidiš, kaj je ženska vse sposobna. Ampak jaz sem skozi to fazo pol tudi tako videla, ne sam pri sebi, pa ki se tudi pri drugih, ki se družiš s prijateljcem, pa v bistvu, ki si v stiku s svojim sorodnicam, pa tako, ne. Koliko je pomembno, da se ženska v bistvu res dobro podpre? Ker konc koncem na ženskah svet stoji. Ja. In toliko smo ciklične, toliko smo zanimive, vsako obdobje nam nekaj prinese. Od najstnice do polka ratamo mamice, pa pol, ko moramo skrbeti za svoje otročke, pa pol, ko prihajamo v tisto menopavzo obdobje, v katerem smo v bistvu eno tretjino svojega življenja. To nam je v bistvu dost tak povod, da začnemo razvijati in se fokusirati na razvoj produktov za žensko. V bistvu, da bo dober podprto v vseh svojih obdobjih, predvsem tudi to žensko reproduktivno zdravje, v katerem je danes velik deficit v tem sodobnem svetu. Tako, ka more ženska handlat. Tako je, ker od ženske se ful nekih stvari pričakuje, da jih bo pač ja. Naredila. Ja. Ali je to pač kot mama, partnerka, ja. Prijateljca, ja. Sodelovka. Ja. Hkrati pa moraš še zase skrbeti. Ja. Ker če ne skrbi zase, to hitro vpliva na njeno energijo in na njeno počutje in ja. Pol se to je posledica, da tudi na drugih področjah verjetno tako. Nisi toliko efektiven. Tako. Ker jaz tudi sama probam čim več dati nase oziroma, da skrbim za svoje telo, ja. Kaj vnašam v njega, da ja, sem aktivna, kolikor se pač ja. Da, ne, ne morem ja. Verjetno biti enako kot
nekatera, ki nima otrok, ne, ampak ja, ja. Vsaj, da zdržujem neko fizično pripravljenost, da mi ni problema iti, ne vem, če gremo hoditi za 2 ure ali pa, da sem, ne, no, to je to. Da moje telo zmore, ne. Imamo precej stvari na... je ful stvari sam, a veš, če smo pa mi dobro podprti, a ne? Če smo mi dobro podprte, da skrbimo na dnevni bazi za dovolj šlomiro v bistvu teh hranil, ki jih rabimo, da se dobro podpremo. Pa se iznotraj tega cikla, ki smo se rabimo malo drugače podpirati. Vidimo, ko nam paše, ko smo, kaj nam paše, ko smo v ovulaciji, kaj nam paše pred menstruacijo. Med menstruacijo toliko imamo različen spektr znotraj meseca, da moramo v bistvu handlati, pa potem še vse skupaj, a ne. In je to ta podpora, se mi zdi toliko pomembna, da se zavedamo ženske, tako da, ne vem, ok, jaz sem nek slišala že ful dolg cajta nazaj drugač, ampak ti še nisem, jaz sem že. Okay. Na ženskem po 40. letu poteče garancija. Aha. Ampak to je res. To je res, prav res. Ker vidiš, koliko drugač rabiš čas za sebe, v smislu tudi tako, kaj daješ vase, tukaj, pač povsod, res, koliko se spremenimo. Prav 40 je ena taka ločnica in je ta podpora še toliko bolj ključna, se mi zdi, no. Kar se hrane tiče spanja, mislim, boh vari, da bi spil 2 deci vina, ki ga spiješ, ga čutiš čist drugače, kot si ga čutil, ne vem, pri svojih 32-ih, recimo. Res je ful razlika. In... Čeprav jaz že pri 30-ih sem začutila spremembo. Mislim, da ti vsako 10 let je nekaj, pač, mislim, odvzamemo, če pač drugače čutiš oziroma dojemaš stvari. Kdaj si ti rodila? Jaz sem bila zelo mlada, sem imela 22 let. Oh, lepo, oh, super. On, ja, mislim, da je tukaj redkost, no, predvsem pri mojih generacijah. Se sicer rodnost pada, ne, na žalost. Ja, na žalost, mogoče zaradi vseh stvari, ki se dohajajo po svetu, pa tudi precej draho je ratalo življenje. Ja, drugač. Če tako pogledaš, res. Ja. Ampak se mi zdi, da to, da si mlad starše, to res... ful dobro odločitev, ker jaz, če bi še enkrat življenje nazaj prevrtila, absolutno bi imela otroka pri 25-ih, 26-ih. Kaj si, koliko si bila stara? Lukas je bil, v bistvu je prišel za moj rojsten dan, za moj 30. rojsten dan. Tam. Ja. Imela sem ga točno na svoj rojsten dan, rok prišel je mečkan par dni kasneje. Počakaj. Pa za moj rojsten dan, za 30 do 30, ker nisem mogla normalno praznovati. Ni šlo skozi. Tina pa 35 in Blight, tok nora razlika. Lukas, no problem, vse, komod, energija, odlična bo porodu. 35 let pa Tina, pa ful velika razlika. Ogromna, ogromna razlika. Tako da, če bi še enkrat zavrtila življenje nazaj, bi imela prvega pri 26, tam prtazaj. Ja, da bi malo prej. Mislim pač, ja, to, kar jaz občutam zdaj in zdaj, ko odraščata in zdaj sem 42, je... pač neko, pač tudi hormonsko smo drugačne, a ne. Mm. Tako da to, da si mlad starša, je tako. Meni respekt. Recimo Nina Joe mi je res super, respekt. Ker oba sva bila no mlada. Tako da, pa ne vem, zdaj še zmena sva mlada. Ja. Pa eden ima, mislim, sin ima 9, pa hčerka 6. In, ja. Tako zdaj meni res tako lušno obdobje. Sicer je bilo tudi pri meni dokaj hektično, ker sem pa začela s svojim podjetjem. In takrat v bistvu, začela sem, ko sem že rodila. Ja. Pa pol, ko sem bila v nekem usponu, sem pol drova zanosila, sicer mi nič ni žal, ampak je pa res precej naporno, oziroma bom rekla, po drugi strani te otroci dajo malo nazaj. Veš, ja, ti resi, pokažejo, kje so realno prioritete v življenju. Promaš. Ne toliko, da se tu ženemo, da bomo nekaj uspešni, ne vem, kaj si mogli dokazati sami sebi ali pa drugim. Ampak oni te znajo pač prizemljiti ful hitro. Ja. In to je, mislim, da res ena tista poleg ljubezni, ki ti jo dajo in vseh tistih njihovih for in ki se tudi presmeješ. Mislim, da je tudi tista dragocena stvar, ki jo dobiš, ko imaš enkrat svojega otroka. Bi pa te še vprašala, glede na to, da je tvoja mama te vzhajala, da je skrbela za vas, kaj vnašate vase. Ja. Zanima, kako imaš ti, kakšen pristop imaš ti do svojih otrok.
Ja. Moče, veš, ko nek nas svet ja. Z starša, ja. Na kakšen način pristopiti, ja. Na, recimo, kaj je pomembno, veš, ker mrzgdo se sooča s to težavo, ja. Da ja, moj otrok bi rad jel sam sladoled, pa sam cvrto, pa sladko, pa ja. Veš, kako tle, da mu ne govoriš, ja, ne smeš teha, ja, ne smeš teha. Ful je težko danes v današnjem svetu, ko je že sam ta sistem narejen, kar se same prehrane tiče pač iskreno, pač v vrtcu in v šole hrana ni kvalitetna. In tukaj v bistvu v kalju otrokovega razvoja se dejansko kvarja okus. A ne? In tukaj je problem. A ne? In pol pride iz šole in je ful lačen. Ja, kaj pa si jedel? Ja, pa če smo imeli kosilo, kdaj ste imeli obenih? On je ob treh ful lačen. Ok, ja, sam, ko greš pogledati jedilnika, ne? Pa vidiš, kaj oni vse jejo za zajtrk. Pa za malico, pa tako, a ne, se ni čudenega, da gre sladkor skor gor pa dol in da bo pa še skozi nekaj sladkega, skozi nekaj mastnega, a ne. In tako, pač, nimamo vpliva, pač otroke imamo v šoli, imamo v vrtcu. Moja odgovornost kot mama pa je, da res poskrbim, da ko smo skupaj, ko jemo obroke, da je pač res čim bolj uravnoteženo, pač ne kupujemo stvari, ki niso zdrave, pač gledam, da v mari ni stvari, ki reče, ja, kakšna mama prav, pa ja, pa to pa vzame, pa joj, pa moram dati, pa pol še jaz malja. A ne, tukaj, ko sva rekle, učim gledam, pač jaz tega ne jem. Sej pojem, sej mi zapaše, ampak v stvari ne, mene otrok ne, moj sin se heca, pa mami, zakaj ti nič tega ne poješ? Pač zato, ker mi ne paše, ker se ne počutam dober, ker bom imela iritirano kožo zaradi tega. Pač bom rekel kaj drugega, ne, in ja, in on to gleda in, pa ne, pač, sej, to delam zaradi sebe, ne zaradi tebe, a ne konc konca, ampak posledično vplivam na tebe. Ne vem, pač gledamo, da je to poštiman, da jemo, če kakorkoli, če ni vikend, pa tako, da zvečer se vedno sedemo dol, pojemo skupaj večerjo, smo skupaj za mizo, se konc konca, to je že tisto vredno, ko si skupaj, da pač jemo, se pogovarjamo in tako. To, da sta tudi podprta s dopolnili, ker jaz sem mnenja, da pač danes je hrana, kar se tiče hranilne vrednosti v primerjavi 20-30 let nazaj, res, res takšna razlika je v hranilih. Da pač, ok, ne bom zdaj C vitamina dodajala, to mu bom dodala recimo sam, ne vem, po zimi, kar rabit mogoče mečkam bolj odporen, ga bom pa podpirala konstantno s probiotiki. Ne vem, mogoče tudi tako eden izmed tako enih takih res velikih vzrokov, da smo mi v bistvu ne, da svoj troški probiotik iz biotik takrat pred leti, ko se je ti narodila. V bistvu, ko so mamice okrog mene, ko smo bile res, res jamrale, koliko so otroci bolani, koliko morajo biti skozi doma na bolniškah, pa bronhitis, pa vneta ušesa, pa tako naprej, pa tako nazaj, ne? Mogoče se lahko tudi dojenja malo, tako bom rekla, dotaknem. Pač jaz sem se zavestno odločila dojiti. Lukas je bil dojen eno leto, Tina pa dve leti in pol celo. Pa ni bilo najbolj enostaven. Bom rekla, ok, pri Lukasu je bilo še uno, naval mleka sem imela dan, dva po porodu, to je bilo grozen, ni stekel, mene vse bolel. Ampak jaz sem imela že med nosečnostjo fokus, jaz želim poskrbeti za otroko imunski sistem. To je vse. Jaz mu želim dati vse in jaz vem, da je v mojem mleku to, kar moj otrok rab. In bom res, jaz sem pač borka. Pač jaz so se tako rodila. Pač jaz bom res zgrizla do konca. Hvala Bogu me je narava toliko podprla, da je to laufal, da je tekel. Pa tudi vmes mogoče malo. Ni bilo mleka, ampak sem ustrajala. Ampak to se še danes pozna. Kje? Kot si ne mi grejo drugače po konc, Tina bo stara čez 3 tedne 7 let. 3 mesece nazaj imela svoj prvi antibiotik. Očitno delam nekaj zelo prav. Pač, a ne, to, ko so otroki več ali manj veliko na antibiotikih, pa tako, a ne, je res problem ta črevesna flora, pa ne vem, pač imunskega sistema, pa skozi neka vnetja, pa to, a ne. Tako da tukaj je bil recimo en izmed vzrokov takrat, da smo mi tudi lansirali Kids Biotic, da smo podprli v bistvu naše otročke in tako.
To pa zrečo, da je, v bistvu, veš kaj tis, kaj si mi vprašala, kar se hrane tiče, no? Da se res, res izogibamo živil, ki povzročajo vnetne procese. To ima zelo razgledanje. Kaj bi bilo to tako, veš, za nekoga, ki je pač lajk v tem? Ja, belo. Vse, kar je belo, vse, kar je procesirano, to povzroča vnetje v telesu. Sploh pšenica, ker je tok povsod. Vsi pekovski izdelki. Tega je ogromen. Ok, se ne rečem vsake kvatre, ampak problem je ta presežek. V šoli, doma, a ne, zakaj je toliko teh vnetnih črevesnih bolezni, tam okrog 20-ga, 30-ga leta, zaradi teh presežkov, tega v bistvu glutena, pšenice. Pšenica je danes v bistvu špricana z najbolj strupenim herbicidom, glifosat, ki nam uničuje v bistvu pa črevesi, recimo, a ne. Ampak otroškom je to najbolj, ki je mehko, sladko, a ne, tako. To, no, to gledamo, da tega res ni v presežkih, da je tega res minimalno sladkorja in mleko in mlečni izdelki. Polno hormonov in polno antibiotikov. Tega mi nimamo. Oziroma tega je res v sledovih. Tako da, pač tukaj pol meni tudi ta pokazatelj, da pač moji otroci so zdravo bolani oziroma sploh dejansko niso, no, bom rekla, pač jaz res nisem na bolniški, no, tako, pač. Se jaz, a ne, recimo, tako, bom rekla, mi tudi ful malo težav imamo, kar se tiče zdravja, trkam. Super, ja. Ja, ja. In mislim, da tudi vpliva ravno to, ker pač, ok, v šoli se ne moš proizohati, ampak mi tega doma nimamo. Ja. In jaz mislim, da vse to tudi vpliva na, ja, na njihovo zdravje. Tako, so res oba sta zelo malo bolana. Ja. Dejansko, hčerka spoh ni bila še na antibiotikih. Nač. Bravo, to je to. Sin je enkrat imel ta gnojna angina in to bilo vse, kar je bilo. Super. In upam, da tako stane še dolgo. Očekaj pa nekaj delaš, da je dobro. Da je zelo pomembno, res, kaj jejo. Je pa moče lihtleta, ta mislim, finta, kakorkoli bi že rekli temu. Ja. Da jim ne odrekaš, ampak da jim ozavestiš, kaj je za njih pomembno in za njihovo zdravje. In tako. Zakaj je hrana, ki jo jejo, tako, dobra tako za njih in slaba. In zakaj tako je tista, ki je okusna, ne bo nek občasen, neka občasna razvada, ne pa vsakodnevna razvada. No, tako, pač tudi to mora biti, definitivno, pa sladoledek. Pa tako, tudi meni mi paše, kdaj, da pojem nekaj, kar... Ja, je, ne, naj, mislim, najslabše možno še zvena, pač nimam mlečnih in tako, ampak ki hoče preveč sladkorja, ali pa neka pica, ki tudi kljub temu, da ni mlečnih produktov, hor je še zvena lahko precej mastna, ne? Ja, itak. Ampak tisto tako res zase pocrtati. Itak, itak. Drugače pa ful, ful pomembno, res na dnevni ravni, kaj damo vase. Točen to. Nimam nekaj strokovnega znanja, ampak okay. Če gledam na sebi, se sploh ni nobene znanstvene fantastike. Ja. Sam te tri stvari, no, ki so v bistvu, ja, bele, konc koncev, ja. Mleko bi še zdaj, ki sladkor, bila moka. In s čim tako, mislim, recimo otroci jejo zelenjavo brez problema, ali ja, se to tako, kako prilagodiste? Mi ful stvari, ful obrokov pripravljamo skupaj, tako da v bistvu one dva čuta, da imata nek doprinos. Tudi nima puščam neke, tako bom rekla, proste roke. Zvečer, ko se kdaj tako sedemo dol, pa tako narežemo kakšno korenje, surovo, papriko, bučke, zdaj po zelenjave, super, ali pa pač imamo kakšen guacamole si naredimo in tako. In to jim je ful dober. Pa kakšne vriščki, pa tako, a ne. Recimo, partini se ful hiter pozna, a ne, ker če daj tako poje ne, kakšen malo preveč kruha, ne, kuj zasluzi, recimo, kuk začne hitro kašljati. Jaz kuj vidim, ali pa na koži, recimo. Pri otročkih nasploh Tina je bila taka, da ne bi smela imeti tudi v sledovih takrat stvari. Aha. Otročkom daš samo za 5-7 dni stran te tri bele stvari. Takoj je koža ok, ne rabimo sploh hoditi nikamor. Res, to so te tri stvari, ki pač povzročajo vnetja.
več ali manj, no, tako. Ja, pri nekaterih je to bolj izrazito, to sem, pri katerih ne, nekaterih vrta manj. Na enem kongresu sem to enega zdravnika poslušala, ki je razlagal prav, da sem te tri stvari. In pol tudi bili takrat tisto obdobje stino, sem dala uno čist klin, klin, klin. O, se super, tako, wow. Tako da, ja, meni je bilo tako, no, takrat, da, v bistvu pa, če se ne vežem na tak izbiotik, pa to dojenje, pa tako, ne. Jaz sem bila recimo, pač tino sem mi tako 2 leti pa pol dojila, in jaz sem bila ful utrujena po porodu, ful, tako. Jaz sem se tako, 4-5 mesecev sem se sestavljala, ne. In to pa zato, ker sem toliko sem se obremenjevala, bom imela dost mleka ali nam imela mleka dost, pa da se bom dobro podprla, 35 let sem bila stara, pa tako, ne. Zdaj, če dojiš, se tudi strošaš, ne, slabši laseš, so nukti in tako, koža, pač se trošaš na en način, konc koncov. Dejansko je, ja. Ja, ampak ker, kadar si nosed, si tako, kar vse si je, ja, koža pa, lepa. Začneš dojiti, ja, ja, ampak ja, pač jaz sem imela v glavi otroko imunski sistem. To je to. Ok, gremo, no matter what, bomo dojili. Aha, ampak jaz, če hočem jeti res dost mleka, več kot kar pri Lukasu, bom jedla ful kuhane hrane, ker če jaz jim kuhano hrano, bom imela več mleka in bom lepo dojila in tako naprej, ne. In jaz sem si kuhala tako 3-4krat na dan. In v bistvu problem pol, čez čas sem spoznala, kje je bil problem, da sem se toliko slabo počutila, toliko sem bila brez energije, ker sem jedla kuhano hrano zvečer, polento zvečer, razne te kaše kuhane zvečer. In tako, in jaz sem se zjutraj res bujala utrujeno, zmatrano, mene je noter, vse bolelo v telesu in tako. In jaz sem začela takrat malo raziskovati ta naš avtonomni živčni sistem, kdaj se oglaša ta simpatičen, parasimpatičen živčni sistem in začela tudi v bistvu povezavi pol tudi z otroci in hrano in tako, a ne, vse tudi zdaj nekako upoštevam, a ne, koliko je pomemben, da telesu dajemo prava navodila, da on dela prav in zvečer, ker ne rabiš nekaj obremenjevati. In se sama zgodba spremenila, se začela v bistvu res prehranjevati na način, kako moj sistem deluje, vseh nas konc koncev pač, a ne, zvečer rabimo hrano, ki nas obnavlja, ki nas regenerira, pač da in zvečer bolj kakšne juhice, kakšne solatkico, kakšne take stvari, se bom ful boljš počutila. Mislim, neka lahka hrana. Sam to sem spremenila, pač čez dan jedla pač v redu, da mi je telo to lepo normalno presnovo in se ful boljš počutila. In koliko prehrana vpliva. Ja, in na ta način zdaj to tudi nekako gledam, da so obroki na ta način poštimani doma, a ne, ker je ful pomemben, kaj in kdaj ješ. Tako, res, tako, ful je problem pri ljudeh danes, ko smo tako kopivrani v aktivnosti, da imamo te kočerje na mest večerje, a ne. In pol v bistvu pač delamo deficit telesu. Pa tudi doskrat je tako, ne, da poješ nek prvi obrok šele moče zgodaj popoldne, ja, ja, in je mogoče ta obrok malo večji, ja, in te pol lahko da prime zvečer ob 10-9. Ja. Jaz recimo s polnim želodcem hrane ne morem, ja, zaspati. Ne. Vse to. Jaz rajš ne pojem, ja, ali pa res nekaj maleha, ja, ful lažje zaspim. Sem pa tu navadu dejansko dobila, ko sem bila noseča, ker se ti želodec ful zmanjša. Ja. Ja. In ne vem, si pojel en košček kruha za primer količinsko, ne, ja, in dejansko se bil že ful si. Ja, vse, tak. In pol ti prije malo zgaga, ne, spoh, kada, ja, sem ležel zvečer dol in pol po tistem, v bistvu že po prvem porodu sem, ja, tako po enih šestih ponavadi niti na nekaj, ja, lahko tako, res kakšno, ja, korenje ali pa tako nekaj, ali pa, ne vem, neko jabolko pojem, nekaj res tako lahkega, ja, če sem lačna, ma ponavadi niti ne in ful lepo zaspim, je pa res, da tamo 10-11 mi že spimo, ne. Super. Eni so precej bolj pozni, ne, so nočne, ja, ptice, ampak, ja, nam recimo tak ritem ustreza. Zdaj, če se dotaknemo še malo te tvoje podjetniške poti. Okay. Kako se ti dejansko vse to manevriraš, veš, biti mama, okay, biti partnerka, biti upletena v podjetju? Ja. Je zdaj lažje zaradi tega, ker sta otroka malo večja? Ja, definitivno. Pa tudi saj sistem imamo zelo razdelano v podjetju, tako da pač vsak prevzema neko svojo odgovornost, takrat smo bili vsi za vse. In je, ja, zdaj pač definitivno lažje, tako da moja delovna aktivnost poteka tam od 8 do 3 ure in potem jo zaključam in takrat sem pač 100% za otroci. Je pa res, da
imam tisto energijo, pa da poskrbim zdaj zase, se dobro podprem, da pač sem res no, telesno aktivna. Zjutraj recimo, ne vem, mi ful pomeni, da imate se svoje jutrne ritualčke, da ostajam med 5 in 6 uro zjutraj, da naredim ta svoj del, ker mi ful pomeni, da zjutraj, ko otroci ostanejo, pa mož, da sem jaz ok in da sem sveža, pripravljena za nov dan. Ker konc koncev delam z ljudmi, delam z ljudmi v bistvu najtežje delati, ampak najlepši. Najtežje, ampak najlepši. In pač si ne predstavljam dneva, no se pride dan, ne, normalno, to je življenje. Ker pač jaz nisem naštelana, a ne, pred sabo imam pač človeka, ki mu moram pomagati. A ne, če jaz nisem v redu, so težko drugi ljudje okrog mene v redu in težko bom v bistvu dala maks od sebe. No, tako pač nekako gledam, da poskrbim zase. In kako skrbiš zase? Recimo, kakšen nek ritual meditiraš, nariš neko jogo? Odkar sem rodila, Lukasa, delam te vaje, tibetanske vaje, ne vem, če si kdaj slišala. Sem slišala, ja. Ja, prilec mladosti. Ok. Ja. In to me tako res ful dobro, sem uno, kao si jutri najprej skuham. Zdaj imam, pač ne gledam na telefon, to ne. Preberem kakšno knjigico, 15-20 minut in potem imam svoje tibetance. In počasi pod leden tuč, naredim še suho krtačenje pred tem, da malo zbudim limfo in potem počasi zbujem svoje otročke. Tako da, ja, mož pa tudi v mestni fazi že ostane. Tako da, ja, to, če tega nimam zjutraj, pač nisem to. Pač ja. Ne grejo stvari skozno. Pač čutim, da mi nekaj ritual, manjka. Ja, ja. Tudi si ritual, ki si ga pripravila, ja, ne, in tako, je neka tako rutina vsak dan. Točen to. Ki te pripravil nov dan. Ja, zdaj, če imam mogoče malo več časa, grem še v naravo, ker sem čist tu izi tekac. To je pa to. Z možem gledava v bistvu, da popoldne, ko so skupaj z otročki, najdeva velika čas in greva kolesarit, blazno rada. Kolesarva, zdaj sva vzljubila tudi gorsko kolesarjenje. Super. Tako da greva, da si napolneva svojo dušo, ker mi dva morava biti v redu sama sabo. Ja. Da sva lahko tudi v redu pa z otročki. Tako da pač. In to je zelo pomembno, ja. Ful pomembno, tako. Otroci se kaj vključujejo v dejavnosti? V bistvu ima druga neprostane, da je javrata pa posehico. Le, ne moš si pomagati, trudim se tako družino. Gremo gast. Tako da ja, skusi nekaj. Pač ja. Gremo skupaj na kolo, odkrivamo različne kotičke. Tako da ja. Kako pa vikende recimo preživite? Mi kar gremo velikrat za vikend, ker imamo avtodom in smo veliko naravino. Tako da gremo zdaj recimo so aktualne kakšne jezera, rekice. Zdaj ta vikend gremo na Kolpo, gremo malo rahti. Kde pa organizator tega? To me zanima. Ti verjetno, ne? Ja. Moži matko, ki sem gledal, ampak pobudnik, ja. Ampak ful je zanimivo, ker ti tako deluješ in pol otroci, kaj gremo pa ta vikend? So v nizki pripravljenosti. Ja, ker v bistvu tako nas vse ful lepo bi doma, mi pač blazno živamo doma, ampak je doma se vemo, kako je ženske, ne, pač bi pospravljali, pa skozi bi nekaj delali, pa dan gre tek tako krok, pa ne, pa se je luštam, pa se malo podružimo, pač s prijatelji, pa tako, ampak res radi, pač smo v naravi, odkrivamo pač kakšne kotičke in všeč mi je, no, da smo povezani z naravo in da tudi otroka to čutita. Ker konc koncev, ker sem se prej pogovarjala o zdravju, pa tako ne, ful je pomembno, kako si ti ka starš naštelen, oziroma kako vibriraš, ker to se otrok čuta, ne. In če si ti v redu, oče, mama, pol, tudi otrok ne bo bolan toliko. Ja, ker v bistvu, če doživljajo nek stres. Zdaj, če imamo skozi neki strah, pa je skozi neki stres, pa tako, a ne, otrok, to spoh mlajši tako hitro, ne, na sebe. Hitro se to pozna na zdravju. Jaz mislim, da dost bolezni izvira zaradi psihičnih moč, psihičnih težav, oziroma nekih bremen, ki jih tiščimo v sebi in se nam pol projecirajo na nekih fizičnih, fizično nekaj v telesu, ne. Nas boli, men trebuh, ali imamo glavo bole. No, vse to so v bistvu že te, eni taki impulzi, ne, ker ti reče telo, zdaj se pa ostal. A ne, pa to so tiste majhne stvari, pa če ne reagiram,
a ne, je škoda, gre lahko naprej pol. Kje pa vidiš ti, oziroma ne vem koliko, imaš tle neko vizijo s podjetjem Ekoškrnicel? Ja. Ne vem, za naslednje leto, dve leti. Kam plujete? Uf, v razvoj novih produktov. Tako da. Predvsem to, kar sem rekla že prej, razvoj tega ženskega dela, tudi v bistvu ustvarjanje nekih skupnosti, tudi pač v interesu kolegic je to, tako da podpremo tudi ta del, da nekako v bistvu se še skupaj bolj povežemo, kakor smo. Tako, kot sem prej rekla, da smo ena druga inspiracija za razvoj produktov. Ene smo mamice, ene smo menopauzalke, predmenopauzalke, ene bodo mamice in jaz sem ful vesela, ker smo tako odprte in ker smo tako ena druga inspiracija, da v bistvu hitro dobimo kakšno idejo za nekaj novega. In v bistvu sem ful vesela, da nas pač razvoj in prodaja podpira pri temu in da nastaja nekaj novega, nekaj svežega. Ful dobro. In kaj pa tvoj ta najljubši del tvojega dela, ki ga opravljaš? Prej si rekla, ne, da delo z ljudmi se je najbolj težko, ampak tudi nekaj najlepšega. A je to tisto, kar te izpopolnjuje? Definitivno. Jaz sem najbolj srečna, kaj človeku boljš, kaj poštima stvari, kaj postane bolj zdrav, kaj prihaja nazaj s tisto hvaližnosti v očeh, to je meni nekaj najlepšega. Pa tudi čutiš, ko svetuješ, ko daješ del sebe, svoje znanje izpred 20 let nazaj, kakorkoli se vse sestavilo v teh letih, pač vidiš ta doprinos in ga čutiš in to je tist, kar mene dela živo. Ne vem. Jaz imam ta moto, work hard, play hard. Super. Bi me radi še kakšen nasvet, mogoče z ponavadi nas le poslušajo pač neke mamice ali pa bodoče mamice. Ja. Tako za njih, glede na to, da imaš tire že nekaj izkušenj in si mamica že malo starejšim ma otrokoma, veš kakšen nasvet, kako ti vidiš ali pa mogoče, kaj bi takrat ne toliko spremenila, ampak veš, če te nekaj bremenilo, pa je zdaj se danes gotovila, da spoh ni bilo tisto toliko pomembno. Veš, tako nek tak življenjski nasvet z naše poslušalke. Da je vsak v bistvu naslednji trenutek odvisen od tega, ko sem jaz zdaj. In vsak naslednje obdobje, ko bo prišlo, za mene je pomemben, ko sem jaz zdaj. In da se ženske znamo ustaviti, poslušati, da začnemo z novo ljubezensko avanturo, to ljubeznijo do sebe. To je tist, ki bo naredil razliko zate in za ljudi okrog tebe. Najlepša hvala za ta čudovit pogovor in hvala, ker si si vzela čas. Hvala tudi tebi, Eva. Za lepše otroške dni, Evita spi.